Dobro jutro in dober dan, znova lepo pozdravljeni iz Primorskega konca. Tudi te minute bodo v znamenju ženske energije. Prireditev Osebnost Primorske je letos že desetič zaobjela Primorke in Primorce, tudi tiste, ki živijo onkraj zahodne meje. Radio Koper, Televizija Koper in Primorske novice so že s prvo prireditvijo želele spodbuditi javnost k iskanju in k nagrajevanju dobrih zgledov posameznikov, ki so uspešno premagovali ovire, svojimi dejanji polepšali ali pa celo olajšali življenje drugim. Vsaka od osebnosti uteleša duh časa in tako je tudi letošnja zmagovalka, tabornica Nina Kapelj, ki je skupaj z drugimi prostovoljci poskrbela za obnovo slovenskih gozdov po žledu. Dobro jutro in dobrodošli vnovič pri nas. Dobro jutro. Veliko je bilo čestitk, kar deževalo je. Ste sedaj nekako drugače pogledali na tole nagrado, v kakšnem duhu jo sprejemate in kaj mislite, da je bilo odločilno, da so jo namenili prav vam? Malo sem prespala ja, zadevo, pa se predvsem naspala in zdaj, ko gledam nazaj, se v bistvu na začetku niti nisem spomnila oziroma takrat se je kar dogajalo okoli mene. Zdaj, ko gledam nazaj, sem zelo vesela, no, da je ta nagrada pripadla meni oziroma tabornikom, ker se mi zdi, da smo v letu 2014 res bili tisti, ki smo nekaj naredili pa in ljudje mogoče to zdaj malo bolj priznajo, kot so. Sem zelo vesela pa tudi zato, ker bi rada nekako spodbudila in odrasle in mlade in sadni dreves, predvsem pa mlade bi spodbudila k temu, da začnejo malo bolj, da ostanejo iz množice, no pa povejo, da kdo so pa, zakaj so tukaj. K temu se že vrnemo. Ste za to, da pogledamo tisti ključni trenutek razglasitve. Dajmo. Predlagam torej, da skupaj z gledalkami in gledalcami pogledamo vaš odziv takoj po razglasitvi. Lepa. Hvala lepa prav vsakemu izmed vas, ki ste dali naši čudoviti taborniški zgodbi glas. Hvala vam. Zelo lepo je, jo, ima tako tremo, ko na izpitu. Zelo lepo je stati tukaj pred vami in tukaj stati kot Nina, kot tabornica, predvsem pa kot ena mlada deklina, ker ena stvar se mi zdi, da je zelo pozabljena danes, da mi mladi smo tisti, ki bomo na vaših stoličkah nekod sedeli, da mi mladi smo tisti, ki nas čaka prihodnost in da smo mi tisti, ki bomo nekoč pisali zgodovino. Zato sem prepričana, da je najslabša naložba varčevati na mladih, na otrocih, na mladostnikih, na mladih odraslih. Jaz sem se 16 let nazaj pridružila tej čudoviti družini, ki v kateri lahko sanjam, v kateri lahko delam nore stvari, nore ideje in me ujamejo, ko padem. In se učim iz napak in ustvarjam boljši svet. In jaz sem prepričana, da moramo biti mi spremembe, ki jih želimo videti v svetu. In leta 2014 in v prihodnjih letih ta sprememba gotovo bomo taborniki, predvsem pa mi, mladi. Hvala lepa. Hvala lepa, Nina Kapelj. Poželi ste bučen aplavz za tele besede. Kako si vi predstavljate konkretno, da bi mladi morali prevzeti vajeti v svoje roke? Meni se zdi, kar manjka danes, je to, da nam odrasli dajo priložnosti. Ker zelo, zelo prav je, da ima tisti, ki pride na neko pozicijo, veliko izkušenj in je teoretsko podkovan in vse to je super in fajn, ampak ko mi študiramo, kje si bomo nabrali izkušnje? In danes, ko končaš študij, vsi hočejo od veliko, veliko izkušenj, ki jih pa nimamo. In sama vem, da če daš ti nekemu mlademu, dobro, verjetno se bo na začetku lovil, ampak predvsem je pa pomembno to, da bo prinesel neko novo energijo, prinesel bo mogoče drugačen pogled na neko zadevo in bo uspela stvar. In predvsem, kar je pa pomembno tukaj, da imamo mi mladi neke odrasle ljudi, ki pa imajo izkušnje in ki nas lahko malo usmerjajo in ki so naši učitelji. Ne? In se mi zdi, da bi mladi mogli dokazati, da
smo sicer v brezupni, zelo slabi situaciji, ko nam vsi govorijo, da nimamo služb in tako naprej, ampak vseeno imamo voljo, no, in imamo željo dokazati sebi in predvsem pa drugim, no, da zmoremo in znamo. In se mi zdi, da bi mogli v Sloveniji vzpostaviti malo več tele recimo sodelovanja odraslih in mladih, ne, in nekako prevzemanja funkcij in tako naprej, ker bi taka lepa kontinuiteta lahko prišla s tem. Ne. Kaj ste se pa naučili konkretno tokrat iz te taborniške izkušnje? Še enkrat spomnimo na številke 28 tisoč sadik, 800 prostovoljcev. Vi ste posodili svoj obraz za več, bomo rekli, organizacij, ki je to akcijo posajanja mladih sadik podprlo. Pa se mi zdi, tukaj se je spet pokazal en čud solidarnosti Slovencev. Sicer smo zelo solidarni, ko pride do nekih katastrof, ne, mogoče nam pa malo manjka, da bi že v mestu malo mi poskrbeli. Ne. Ta akcija je bila res meni taka zelo čustveno sem jo doživela, no, ker so bili zraven tudi otroci. Jaz čutim svoje poslanstvo na tem svetu, je delo z otroci in njim predajati, ne, znanje in tako naprej. In to, da sem bila tam in videla te otroke in starše, kako so otroci in starši skupaj sadili ta drevesa, mi je bilo tako zelo toplo pri srcu. No. In se mi zdi zelo pomembno to, da bi danes več ljudje malo več solidarni bili. Ne. Ker, tako kot sem že rekla, moramo biti spremembe, ki želimo videti v svetu. Mi ne moramo rešiti lakote v Afriki, ne moramo ne vem kakšnih stvari, ampak lahko smo pa sprememba tukaj zdaj v našem lokalnem okolju. Z sliko se selimo nazaj na prireditev, spremljamo obraze osebnosti, ki so zmagovale v minulih letih. Znašli ste se v imenitnem šopku osebnosti tudi v minulem letu. Kaj se pravzaprav lahko učimo drug od drugega? Ja, zame je bila ena velika čast že sedeti na tem odru in biti s takimi ljudmi res. Ena velika pohvala. Veliko se lahko naučimo od odraslih. Odrasli so lahko izvrstni učitelji, že njihove nek zgodbe življenjske in njihovo delo. Na tem odru se delajo neki ljudi, ki imajo res življenjsko delo za sabo. No, in sem zelo ponosna na to, da sem lahko del te zgodbe. Ste načelnica Roda kraških viharnikov Postojna. Gotovo boste taborniki, ki so vas spremljali med drugim tudi v tele dvorani, še kakšno ušpičili v prihodnje, že veste, kakšni so kaj načrti, že snujete nove podvige? Seveda, leto 2015 je že čisto urejeno. Prva pomembna stvar je seveda naši gozdovi. Ne? Imamo še veliko dela. Glede na to, da bi potrebovali 2 milijona sadik, ne, je teh 28 tisoč pa še 30 tisoč, ki jih bomo spomladi, marca, aprila posadili na kaplja v morje. Ob tem bi tudi povabila vse ljudi, no, da bi se nam marca oziroma začetek aprila, ko bo za to čas pridružili, vse informacije o lokacijah in zbirnih mestih bodo na spletni strani obnovimo-gozdovje.si. Moji taborniki pa ja, čaka nas eno čudovito leto, čaka nas Poljska z mojimi najmlajši, čaka nas Japonska na svetovnem skalskem džemboriju 28 dni poleti. Čaka nas en kup enih zabavnih in tekmovanih akcij in mislim, da bo to leto 2015 eno tako zelo, zelo zabavno taborniško leto. Čaka vas pa tudi še nekaj študijskih obveznosti, ne? Ja, zdaj se je začelo izpitno obdobje in tale vse te stvari kar smešno se upadajo noter, ampak za študij bo še časno. Se mi zdi, da pomembno je, da si pridobim čim več izkušenj, ker mi bodo pomagale ob študiju. Ja, pa ja. Če povzamemo skladbo Draga Misleja Mefa, ki so se mu pridružili številni primorski glasbeniki na telem velečasnem odru. Hvala za tole druženje, vse dobro tudi pri izpitih, držimo pesti, vse bo dobro. Hvala. Hvala lepa.